vsi skupaj na 8. redni seji občinskega sveta občine Ruše. Med nami lepo pozdravljam gospo Martino Karničnik iz družbe Adesko, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni tudi snemalci, mediji. Danes iz današnje seje so se opravičili gospa magistra Bojana Muršič, vendar je prisotna, opravičil se tudi gospod Škrinjar. Trenutno je prisotnih 14 svetnikov in svetnic, občinski svet je sklepčen in lahko tudi nadaljuje z svojim delom. In smo pri točki 2, pregled in potrditev zapisnika prejšnje redne seje. Zapisnik dajem v razpravo. Bravo. Če ni razprave, potem ugotavljam, da je prisotnih trenutno 15 svetnikov in svetnic in predlagam v sprejem naslednji sklep. Občinski svet občine Ruše potrdi zapisnik 7. seje občinskega sveta občine Ruše z dne 4.9.2023. Kdo je za sprejem takšnega sklepa? 15. Ne, 14. 14 za, kdo proti? Nihče ni proti. Zapisnik je potrjen. In smo pri točki 3, obravnava in sprejem dnevnega reda. Predlaganje sledeč dnevni red, pričetek seje, ugotovitev prisotnosti, pregled in potrditev zapisnika 7. seje, obravnava in sprejem dnevnega reda, volitve in imenovanja, odlok o spremembi odloka o proračunu občine Ruše za leto 2023, hitri postopek, pod točko 6 investicijski program za investicijo nadgradnja tehničnih sistemov v osnovni šoli Janka Glazer Ruše, točka 7 vprašanja in pobude člana občinskega sveta občine Ruše, točka 8 informacija župani in občinske uprave. V razpravo dajem dnevni red. Če ni razprave, potem gremo na glasovanje. Še vedno je prisotnih 15 svetnikov in svetnic in predlagam naslednji sklep. Občinski svet občine Ruše je sprejel dnevni red 8. redne seje. Kdo je za sprejem takšnega sklepa? Soglasno sprejet sklep. Hvala lepa. In smo pri točki 4, volitve in imenovanja. Tukaj prosim za poročanje občinsko volilno komisijo in sicer tajnico občinske volilne komisije Natašo Potočnik Črtalič. Lep pozdrav vsem skupaj. Torej jaz vam bom predala poročilo občinske volilne komisije, ki je sprejela naslednji ugotovitveni sklep na podlagi izjave občinskega svetnika Marka Ozima o odstopu s funkcije občinskega svetnika občine Ruše. Občinska volilna komisija ugotavlja, da se pravica postati član občinskega sveta prenese na naslednjo kandidatko z liste kandidatov za Združena akcija, Petro Mušič. Petra Mušič je bila pozvana, da v roku 8 dni poda izjavo, ali sprejema funkcijo ali ne, in to je pač tudi podala izjavo, da sprejema, in to je v bistvu to. Hvala lepa, odpiram razpravo. Če ni razprave, potem predlagam, da gremo na glasovanje. Prisotnih je 16 svetnikov in svetnic in predlagam v sprejem naslednji sklep. Občinski svet občine Ruše ugotavlja, da je zaradi odstopa prenehal mandat članu občinskega sveta občine Ruše, gospodu Marku Ozimu. Kdo je za sprejem takšnega seznanitvenega sklepa? 16 za, soglasno sprejet sklep in naslednji sklep. Občinski svet občine Ruše potrjuje mandat članici osor gospe Petri Mušič. Kdo je za sprejem takšnega sklepa? Soglasno sprejet sklep. Tako da prosim gospo Petro Mušič, da se pridruži občinskemu svetu občine Ruše in zasede svoje mesto. Iskreno čestitam. In smo pri točki 5. O
odlogu spremembi odloka o proračunu občine Ruše za leto 2023, hitri postopek. Tukaj prosim za poročanje gospoda Boštjana Petka. Lep pozdrav. Pred vami je danes odločanje o spremembi odloka proračuna občine za leto 2023. Zdaj jaz bi spremembe, ki se pojavijo v samem gradivu v primerjavi z sprejetim proračunom, predstavil v sledečih točkah. Zagotovo je leto 2023 leto, v katerem se je dogodilo kar nekaj naravnih nesreč. Imeli smo poplave, močne padavine, torej imeli smo neurja, kar nekako vpliva na državni proračun in v veliki meri tudi na občinske proračune. Država je torej prioritete državnega proračuna že spremenila, posledično se pa tudi v občinskih proračunih že kažejo določene spremembe izvrševanja proračune, zato je potrebno pač te spremembe zapisati v samem rebalansu proračuna. Tako je torej prva točka, kjer se pojavijo spremembe, predvsem povezana z temi naravnimi nesrečami, z neurje, torej in drugimi elementarnimi nesrečami. Zaradi tega smo mi na podlagi navodila ministra za finance spostavili na proračunskem področju 23 intervencijskih programov obveznosti nove tri proračunske postavke. Država je pač dala taka navodila, da treba vse te poslovne dogodke oziroma te dogodke, ki so povezani z naravnimi nesrečami, ločevati v tri obdobja, pred 4.8., 4.8. in po 4.8. In torej posledično se nekako sredstva prerazporejajo, kar se tiče infrastrukture, prometa, torej iz proračunskega področja 13 na 23. Torej, to je prva sprememba. Drugič je potrebno omeniti naš velik projekt, ki je povezan z področjem odvajanja in čiščenja odpadnih voda. Tukaj sta torej dva sklopa oziroma dva podprojekta, in sicer je tukaj aglomeracija Bistrica ob Dravi, ki je v glavnem torej že zaključen projekt. Tukaj smo se na ta projekt torej prijavili torej na državni razpis. Prijavili smo se že v lanskem letu in sicer v mesecu oktobro. V letošnjem letu, meseca julija, smo dobili odgovor, torej, da naša vloga je v obdelavi, da pa glede na torej njihove zmožnosti in torej na vse dolgotrajne postopke ne moremo pričakovati, da bi torej država v letošnjem letu torej bila sposobna torej ta sredstva tudi razdeliti in posledično torej se tisto, kar je bilo povezano z tem projektom, torej pridobitev sredstva in potem delno torej poplačilo dolgoročnih obveznosti, seveda torej izloči z našega proračuna. Preidemo potem še na drugi del tega projekta odvodnjavanja in čiščenja odpadnih voda. Za ta projekt torej mi že kar izvajamo, založili smo že kar nekaj proračunskih sredstev, cirka 800 tisoč evrov. V tem trenutku torej se ne kaže na to, da bi država razpisala kohezijska sredstva, ki so predpogoj torej, da mi ta projekt uspešno zaključimo in ustrezno temu, glede na to torej, da so se v državnem proračunu tudi prioritete spremenile, torej tudi mi nekoliko drugače torej definiramo našo časovnico tega projekta, ki je vezana vsekakor na pridobitev kohezijskih sredstev in torej pač ustrezno temu torej prilagajamo tudi ta projekt v samem rebalansu proračuna. Tretja sprememba je torej povezana z našim projektom, ki se imenuje nadgradnja tehničnih sistemov v osnovni šoli Janka Glazerja Ruše. Z tem projektom se nameravamo v naslednjem tednu prijaviti na javni razpis in seveda pogoj, da se mi prijavimo na javni razpis je, torej, da imamo sprejeto investicijsko dokumentacijo in torej, da imamo usklajen proračun oziroma rebalans proračuna v celoti torej, v tem projektu. Tako da tukaj bi opozoril na to, da bomo predlagali, torej županja bo predlagala amandma, ki je povezan z spremembo naziva projekta.
To je v bistvu bolj tehnične narave, zaradi tega, da je vse popolnoma enako, torej v načrtu razvojnih programov, v proračunu investicijske dokumentacije, se projekt torej vseh nivojih usklajuje na naziv nadgradnja tehničnih sistemov v osnovni šoli Janka Glazera Ruše. In posledično seveda vse te spremembe, ki so povezane z tem, kar sem zdaj povedal, nekako nanesejo, da tisti dolgoročni kredit, ki je bil načrtovan višine 1,3 milijone evrov, se zmanjša na cirka 400 tisoč evrov. Tako da to so tiste ključne spremembe, ki so torej začrtane v tem proračunskem dokumentu. Predlagamo sprejem rebalansa po hitrem postopku, namreč poslovnik predvideva v 86. členu, da se rebalansi sprejemajo po hitrem postopku, tako da bi seveda jaz nekako torej predal besedo županje, da predstavi tudi amandma, oziroma v bistvu ta amandma, ki je povezan z spremembo samega naziva, sem že jaz predstavil, ostane še potem drugi amandma gibanja Svoboda, tako da in se poda opredelitev do njega. Ja, hvala lepa. Boštjan je predstavil torej ključne poudarke, zakaj torej moramo, zakaj smo torej tukaj in smo pred sprejemom torej rebalansa proračuna občine Ruše za leto 2023. Ključno je, da se nam je v tem letu torej zgodilo marsikaj, kar se tiče naravnih nesreč, da smo morali zaradi tega odpreti tri nove postavke, ki jih imamo zdaj tukaj v rebalansu, da so se sredstva torej precej prerazporedila, da je zaradi tega drugačna dinamika prihodkov in odhodkov, drugačne so prioritete. Kot veste, smo na eni prejšnjih sej sprejeli tudi DIP, se pravi prezračevanja, tako da tudi tukaj usklajujemo pravzaprav postavke z novimi vrednostmi. Da nismo prejeli sredstev strani države, kar se tiče čiščenja in odvajanja odpadne vode, tako za aglomeracijo Bistrica, kakor veste, da tudi ni še bilo razpisov za kohezijska sredstva. Ravno zaradi vseh teh neurij, ki so se nam zgodile tudi v naši občini, kjer ocenjujemo škodo na cirka 2 milijona, je bilo potrebno kar nekaj sredstev prerazporediti. Aktivnosti seveda se na terenu izvajajo, se pravi sanacija torej se izvaja, tako da imamo pravzaprav na postavkah za vzdrževanje cest kar 150 tisoč evrov več sredstev namenjenih ravno torej našim cestam. Dobili smo tudi amandma v zvezi s tem, to je amandma Gibanje Svoboda. Sama pa seveda tudi vlagam amandma, da se spremeni naziv postavke v samem rebalansu, in sicer predlog amandmaja sledeč. V načrtu razvojnih programov se projekt OB108-23-0004 izvedba sistema centralnega prezračevanja za rekuperacijo osnovna šola Ruše preimenuje v projekt OB108-23-0004 nadgradnja tehničnih sistemov v osnovni šoli Janka Glazera Ruše. To je tudi investicijski program, se pravi naziv investicijskega programa, ki ga danes sprejemamo. Mi se namreč za to investicijo prijavljamo na razpis že v prihodnem tednu, tako da moramo seveda imeti potrjen investicijski program, usklajene moramo imeti seveda tudi postavke v samem proračunu, zato je tudi rebalans danes. Drugi amandma, ki ga je pa podala Gibanja Svoboda, lokalni odbor Gibanja Svoboda Ruše, pa se nanaša ravno na to, kar sem prej omenjala. Gre za to, da smo imeli kar nekaj nevšečnosti, kar se tiče naravnih nesreč z našimi cestami, zato tudi več sredstev v rebalansu proračuna ravno za ta namen. Čeprav Gibanje Svoboda ocenjuje, da je sredstev manj, amandma je sledeč. Gibanje Svoboda predlaga amandma k odloku spremembi odloka o proračunu občine Ruše za leto 2023, ki predvideva črtanje sredstev na postavki 1305, stroški informiranja iz zagotovljenih 50 tisoč evrov v proračunu za leto 2023, v višini 70 tisoč evrov v rebalansu in prenos razlike teh sredstev, torej 20 tisoč evrov na postavko 4315 investicije javne poti.
kjer ste zmanjšali predvidena proračunska sredstva iz 120 tisoč evrov za leto 2023 na zgolj 23 tisoč 600 evrov. Predlagamo, da se sredstva na tej postavki dvignejo za omenjenih 20 tisoč evrov. Zdaj moje stališče k temu amandmaju je, da v bistvu na postavki, kar se tiče informiranja, je postavka torej zdaj že po torej, evidentiranih računih višja od 50 tisoč evrov, tako da iz tega, te postavke v bistvu ne moremo imati teh 20 tisoč evrov. Gibanje Svoboda se pa tudi ni opredelila, na kateri podprogram investicije javne poti se bi torej ta sredstva 20 tisoč evrov namenila, namreč imamo več cest. Tako da ta amandma je v bistvu neusklajen in ga prosim, da ga uskladite do konca razprave ali pa ga seveda umaknete. Tako. Zdaj pa prosim za stališče odbore in sicer odbor za javne finance, gospa Bojana Muršič. Mislim za besedo. Odbor za javne finance je 9.10.2023 obravnaval odlok o spremembi odloka proračuna občine Ruše za leto 2023 po hitrem postopku. Občinska uprava in županja so sodelovali pri samem predstavitvi, odgovarjali na vprašanja članov odbora in na koncu je bil sprejet sklep. Odbor za javne finance predlaga občinskemu svetu občine Ruše, da sprejme odlok o spremembi odloka o proračunu občine Ruše za leto 2023 po hitrem postopku z dvema glasovoma za in nič proti. Hvala lepa. Pardon, gospod Lovro Bačun, odbor za urejanje prostora, stališče. Hvala za besedo. Tudi na odboru za urejanje prostora smo obravnavali odlok o spremembi odloka o proračunu občine Ruše za leto 2023. Glasovali smo pa tako, dva glasova za, tri proti, zato tega sklepa nismo sprejeli. Hvala. Hvala lepa. Prosim za stališče odbor za gospodarstvo in gospodarske javne službe, gospod Tomi Prosnik. Hvala, lepo pozdravljeni tudi v imenu odbora in pa seveda mene. Odbor za gospodarstvo in gospodarske javne službe je na svoji šesti redni seji, in sicer 12.10. tudi obravnaval odlok o spremembi odloka o proračunu občine Ruše za leto 2023, hitri postopek, in je na to temo sprejel dva sklepa. In sicer najprej pri glasovanju o rebalansu proračuna je odbor, pa jaz mislim, da je tukaj iskreno v zapisniku napaka, da je odbor z dvema glasovoma proti ni sprejel odloka o spremembi odloka o proračunu občine Ruše po hitrem postopku. Mislim, da so bili trije glasovi proti, pa da je tukaj napačno zapisano, ampak ker pač nisem videl tega stališča, preden je bilo poslano vsem svetnikom, je tukaj pač napaka noter in prosim za popravek. Hkrati s tem, oziroma bom rekel tak iz razprave, pa smo sprejeli še en sklep in sicer predlagamo, da se za sanacije cest in odpravo posledic ujme ne razporeja sredstev iz investicij v infrastrukturo, ampak da se poišče druge vire iz obstoječega proračuna. Zdaj pa ta sklep je bil soglasno sprejet, namreč se odborniki nismo strinjali, glede na to, kar smo prej slišali, da se išče sredstva za tiste sanacije in pa odprave naravnih nesreč v sredstvih, ki investicijah v infrastrukturo, predvsem na komunali, predvsem na vodovodu, na odvajanje in čiščenje odpadnih vod, na ostalih cestah, zaradi tega, ker že tak ali tak zaostajamo, kot smo prej že sami slišali, z investicijami v to infrastrukturo in bi morali vire čisti iskreno iskati drugje. Bomo pa potem v razpravi še kaj več rekli. Hvala. Hvala lepa. Za stališče prosim gospod Barbara Jert in sicer odbor za družbene dejavnosti. Hvala lepa. Odbor za družbene dejavnosti je na svoji šesti redni seji prav tako obravnaval tale sklep. Odbor je z dvema glasovoma za in nič proti sprejel naslednji sklep. Odbor za družbene dejavnosti predlaga občinskemu svetu občine Ruše, da sprejme sklep odlok o spremembi odloka o proračunu občine Ruše za leto 2023 po hitrem postopku.
Hvala lepa. Prosim še za stališče za dodatno pravno komisijo, in sicer gospa Petra Strnad. Pravna komisija je k pregledanemu gradivu 8. redne seje občinskega sveta občine Ruše sprejela na 5. redni seji sledeči sklep. Statutarna pravna komisija predlaga občinskemu svetu občine Ruše, da sprejme odlok o spremembi odloka o proračunu občine Ruše za leto 2023 po hitrem postopku, in sicer z 3 glasovi za in 0 glasovom proti. Hvala. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Gospa Barbara Jert. Hvala lepa. Jaz bi se mogoče nekaj točk dotaknila, verjamem, da se bodo tudi drugi. In sicer investicije v gasilstvo smo videli, da se sicer postavka zvišuje za 5000 iz 130 na 135000, vendar me žalosti, da je pa realizacija 28%. Smo meseca oktobra, že sredina 17. in menim, da bi ta realizacija mogla biti veliko višja. Verjamem tudi, da gasilci ta denar čakajo, ker gre pač za investicijo, ki jo tudi verjetno oni morajo pokriti, tako da ne vidim razloga, zakaj je takšna slaba realizacija. Prav tako me zanima postavka na kup zemljišč, načrtovano je bilo 120000, je pa prišlo do realizacije, in sicer 55100 pa nekaj. Pa me zanima, kakšno zemljišče je občina kupila in pa kje. Prav tako je zanimivo, da investicije vzdrževanje vodovoda zmanjšujemo iz 183000 na 53500. Pa kar nekaj moram reči investicij v zvezi z cestami znižujemo, kolikor jaz lahko razberem iz tega rebalansa. Natančneje bom dala kar primer, da ne bo zgledalo, kot da govorim prazno. OB1, 0.8, 0.9, 0.5.4, ostala investicijska vzdrževanja zmanjšujemo iz 70000 na 50000 pod postavko promet, infrastruktura, komunikacije, kjer imamo pa ceste, pa je kar nekaj investicij, ki se zmanjšujejo v celoti. Zdaj tega jaz nisem šla računati, koliko je tega skupaj. Investicije v javne poti, na primer, iz 120000 na 23000, potem novogradnje smo rekli, ok, to ste povečali iz 5000 na 15, investicijsko vzdrževanje iz 50000 na 47, pa iz 70 na 50, torej kar nekaj zniževanj. Zato je moje vprašanje, glede na to, da se je tudi v medijih ta podatek pojavil, od kje 150000 več za ceste in na katerih postavkah je teh 150000 več se znašlo? Ker jaz iz tega rebalansa tukaj pač ne razberem in ne najdem teh 150000, tako da me zanima, na katere, pa katere ceste bi najkonkretno iz teh 150000 več naredili ali prenovili ali popravili ali kako drugače. Tako da to so moja čisto konkretna vprašanja pri tem rebalansu. Hvala lepa. Hvala. Kar se tiče, mislim, da je bilo prvo vprašanje glede gasilcev. Res je, mi smo v tem rebalansu dali še 5000 evrov, če se ne motim, zraven, torej povišali sredstva za gasilstvo. Določene zahtevke smo že dobili in so tudi izplačani. En zahteve, kar se tiče prostovoljnega gasilskega društva Smolnik, pa se nakazuje društvo po delih, kajti pokrivati moramo zakonske obveznosti in enostavno, takrat, ko imamo
dosti zakonskih obveznosti, torej ni možnost pokrivati še tega zahtevka, tako da gasilsko društvo je seznanjeno, tako da mi je zanimivo zdaj te informacije in te vprašanja tukaj na seji. Z gasilskim društvom sem v kontaktu in poznajo situacijo in tudi smo v dogovorih, kar se tiče tega izplačila zneska. Nakup zemljišč, zdaj 55 000 evrov, zdaj kaj je tukaj gor? Tu gor je glavni znesek, je nakup zemljišča v Bistrici ob Dravi povezan z prostorskim planom, kjer torej investitor trenutno gradi Slovenske železnice. Zemljišče samo je bilo kupljeno že v lanskem letu, vendar je bilo plačano v letu 2023 zaradi pomankanja sredstev, torej se je pač ta obveznost prenesla v letošnje leto. Razlika od tistih, mislim, da 42 tisoč pa do 55, so pa manjši nakupi, ki so povezani z urejanjem cest in neki manjši zneski, ki se pač v sklopu zemljiško-knjižnih realizacij teh cestnih problemov v tem trenutku rešujejo. Kar se tiče finančne situacije, ki je pač zdaj povezana tudi z slabo realizacijo na področju gasilstva, zdaj, moče vas moram zdaj spomnim, kaj smo se pogovarjali o sprejemanju proračuna. Takrat sem jaz uvodoma predstavil, da smo mi sistemsko podfinancirani strani države. Ta izračun, ki smo ga takrat naredili na podlagi preko združenja občin, nekako kaže našo občino 400 tisoč evrov, torej v enem letu. Torej, poprečnina je preniska za cirka 400 tisoč evrov, kar posledično pomeni, da mi tisto, kar bi mogla država skozi poprečnino financirati, financiramo zdaj mi in seveda manj denarja ostane za investicije. Tako da, to je en problem. Drugi problem je zakon o ukrepih za obvladovanje kriznih razmer, kjer so nam tudi 300 tisoč evrov beg vzeli. To so koncesije za vodo. V tem trenutku je mestna občina Ptuj podala vsem tem obdranskim občinam predlog, da bi torej vložili ustavno presojo 21. člena tega zakona. Tako da mi smo se torej odločili, da pristopimo k temu. In tretji problem, torej, ki ga treba izpostaviti, je letni načrt ravnanja s stvarnim premoženjem, nizka realizacija na tem področju. Torej, vi vete, kdaj smo mi letni načrt ravnanja s stvarnim premoženjem sprejeli, torej na prejšnji seji, kar posledično pomeni, pa če denarja nimaš, ne moreš tudi plačevati. Tako da, v bistvu, to je ena taka finančna slika za letošnje leto. Je pa seveda treba povedati, da država je že dala predlog povprečnine za leto 24 in 25 in predlog je čisto isti, torej 700 evrov, kot je bil v leto 23, torej kjer je bilo 400 tisoč evrov manjka za našo občino, tako da verjetno si znate predstavljati, kar to pomeni za naslednja dva proračuna. Kakaj manjko bo, namreč inflacija torej dviguje vse proračunske postavke tekočega značaja, ki jih seveda mi moramo poravnati in posledično pač denarja ne bo za investicije. Ne? Tako da to je neka cela slika, zdaj, da si znamo predstavljati. Sklop promet. Zdaj promet mi beležimo na proračunskem področju 13. V zvezi s tem sta v proračunu dva proračunska uporabnika, tista, ki uporabljata sredstva. To so v bistvu gospodarske dejavnosti, kjer je znesek z proračunom 484 500, pa potem režijski obrat, kjer je znesek 476 900, tu so predvsem naloge, ki so povezane z rednim vzdrževanjem. Tako da zdaj, kje znese ta znesek 150 tisoč evrov, iskati ga je potrebno, torej v 13. na proračunskem uporabniku gospodarske dejavnosti, kjer se investicijski del zmanjšuje. Torej povedal sem, zakaj se zmanjšuje, zaradi problemov sistemskega financiranja strani države. Medtem, ko na 13. na režijskem obratu, kjer je predvsem postavka redno vzdrževanje, torej zimsko in letno, pa se povečuje za cirka 50 tisoč evrov. In potem še pa sem že prej v uvodnem razložitvi povedal, da je za cestami povezan sklop 23, to so na novo vzpostavljene proračunske postavke, tukaj pa povečujemo za 210 tisoč evrov. Tu na teh postavkah bomo pa pričeli torej z sanacijskimi deli, ki so seveda povezana z odpravo elementarnih nesreč, torej predvsem z temi poplavami, močnimi padavinami, neurje. Tako da, v bistvu, to je tukaj tistih 150 tisoč evrov, o katerih je županja govorila. Zdaj,
bilo je rečeno torej tudi, da se postavke na vodovodo zmanjšujejo. Ja, logično, zdaj zmanjšujejo se na kanalizaciji, ne? Ker hkrati, torej, ko delamo kanalizacijo, urejamo tudi vodovode, predvsem so to ti projekti povezani z odvajanjem čiščenjem odpadnih voda. Tu smo torej ugotovili, da država letos torej ne bo dala sredstev, tudi drugo leto vprašanje, kar se tiče kohezijskih sredstev, torej se dinamika izvajanja teh projektov nekoliko zamika in logično je, da se bodo ti projekti izvajali hkrati. In v navezi za tem, da sistemsko financiranje strani države šepa, torej tudi ne, investicije na vse sklopi torej zmanjšujemo ne, in pač prenašamo v naslednja obdobja. Hvala lepa. Še kdo razpravlja? Gospod Tomi Trosnik. Bom se kar navezal zdaj na to, kar je bilo rečeno. In sicer ste sami že omenili, pa v bistvu vse, kar vidimo iz tega proračuna, je, da je izjemno slaba realizacija. Ni slaba realizacija na tekoči porabi, je pa izjemno slaba realizacija na investicijah. Če se spomnite, ko smo sprejemali ta proračun, je bilo rečeno, kak je ta proračun investicijsko naravnan, kak so naše prioritete investicije, predvsem dva projekta so se tukaj omenjala, energetska sanacija pa po domače povedano kanalizacija, da bomo vsi razumeli. In tukaj recimo trenutno na energetski sanaciji vidim, da je par 10 tisoč evrov, 1,5 milijona postavka ostaja tam noter. Na odvajanju in čiščenju odpadnih vod, pa da mogoče nadaljujem ali pa se navežem na tisto, kar je bilo pa rečeno že prej in kar smo tudi se pogovarjali na odboru. Če se spomnite, je bilo rečeno, da če potrdimo višje cene komunalnih storitev, da bodo tudi določene investicije izvedene. Predvsem smo se pogovarjali o Gozdarski in pa Trpinovi ulici. Seveda vsem je jasno, da se te zadeve delajo v paketu, ampak Rušanom smo rekli, če boste plačevali večje položnice, bo tudi nekaj od tega denarja vloženega. Oziroma je celo bilo rečeno obratno, če ne boste dvignili, potem te investicije ne bojo izpeljane. Zdaj ni izvedeno čisto nič. In absolutno, da bomo vsi razumeli, kaj je tekoča poraba. Tekoča poraba so plače, tekoča poraba so stroške in pa zakonske obveznosti, ki jih ima občina do šole, socialnih programov in vsega ostalega. Kaj smo pa naredili na tem, da tekočo porabo zmanjšamo? Pa da nam mogoče nekaj ostane na investicije. Ker, oprostite, ampak vodenje občine, skrb za proračun in pa, bom rekel, delo za občane, pomeni tudi to. Tukaj pa ni bilo nič, kvečemo obratno. Če vemo, imamo dva zavoda izvaja ta programe, imamo ogromno, ne vem, samo če plače pogledamo enih stroškov tam, ki na koncu dneva, če nič ne delamo, če nimamo investicij, kaj pa potem počnemo? Ne? Stroški pa letijo naprej. In očitno na tem ni bilo nič narejeno in iz tega rebalansa se tudi nič od tega ne vidi. Zakaj? Zaradi tega, ker ko na koncu pogledamo, da smo trenutno na 5 milijonih realizacije, če zdaj avgust je vključen, ne? Se pravi po 8 mesecih, 4 mesece imamo do konca in mi še vedno trdimo, da bomo še 5 milijonov porabili. Pa virov nimamo za to. Kaj naj si potem mislimo zraven tega, oziroma na kak naj rečemo, da je to realno pripravljene postavke, pa če se potem gremo spuščati v njih noter, kaj na koncu dneva spet gledamo tukaj. Ne? Vsi vemo, da mogoče v enih določenih pogojih bi se, bom rekel takno, en tak proračun lahko gre skozi, ampak dejansko potem gledamo tukaj cifre, na koncu bomo realizacijo popolnoma drugo gledali. Hkrati s tem je bilo tudi na odboru jasno rečeno, da verjetno, če nimamo drugih projektov ali pa če nam stojijo ostale stvari, je absolutno potem bolj smiselno, tako sem že rekel, potem iskati na kakih drugih, ki pa niso nujne, ker trenutno je prioriteta, tako kot jaz vidim, veselice, po eni strani, po drugi strani pa govorimo o krizi, pa o naravnih nesrečah, pa spet je 100 razlogov, zakaj ne bo na koncu realizacije, tako kot je pač vsako leto. In meni je žal, da je to tak, meni je žal, da se na tak način planira, predvsem pa izvaja, in se mi zdi, da nekako ni to v dobro kraja in pa Rušano, ker konc koncu, tako kot smo rekli, že smo dvignili cene, stalno smo v nekem stanju krize, inflacijo imamo, na drugi strani pa noben nič ne naredi, da bi se
to omililo oziroma da bi, da bi pa kraj vsaj v nekem normalnem ciklusu potem tudi šel naprej. Predvsem bi še pač, ker sem v tem odboru opozoril tudi na to, kar se tiče odvajanja in čiščenja odpadnih vod, hkrati z dvigom cene, je, potem smo ugotovili, zdaj, tako kot je bilo rečeno, da kohezijskih sredstev ne bo, plačujemo kazen za to, ker ne čistimo odpadne vode. In kako dolgo pa naj bi še to trajalo? Oziroma, jaz iz tega, kar je bilo rečeno, sploh ne vidim. Letos ni kohezijskih sredstev, naslednje leto jih spet ne bo, naslednje leto jih spet ne bo. Kdaj se bomo potem mi naselnico priključili, če je zdaj to plan? Aglomeracijo Bistrica imamo zaključeno, Ruše, Smolnik še vedno čakata. In zdaj smo vse investicije omaknili, se pravi, da projekt se je enostavno ustavo in tako stanje bo potem šlo naprej. Tako kot jaz vidim. Hkrati s tem, pa bi tudi se malo dotaknil, ker je tudi del, bom rekel, proračuna in pa postavke, pa seveda tudi financiranje odborov, pa krajevnih odborov, kot smo videli na primeru iz Smolnika, kjer je bilo v bistvu nekako odrečeno financiranje, da očitno več odborniki ne smejo razpolagati za sredstvi, ki so za to namenjena. Vse razlage so lahko take ali drugačne, ampak jaz mislim, da je s tem zelo grobo posegamo nekako delovanje kraja in pa seveda demokracije v Rušah. In se mi zdi, da tukaj pač trenutno ena zelo velika samovolja vlada, tudi če se potem na ostale odbore navežem, tudi pri nas, recimo, ne vem, jaz sem vedno podpisan pod vabilo, nikoli ga nisem potrdil, jaz prednje bilo poslano. To je nekdo pač se odločil, da odbor lahko obravnava samo tiste točke, ki jih pač določi županja ali pa direktorca občinske uprave. Ker mi smo imeli sklepe sprejete na prejšnjih sejah. Razprava se nanaša na rebalans proračuna. Na rebalans proračuna se nanaša, seveda, zaradi tega, ker ne moremo pač temo obravnavati na pravi način, ker konc koncev smo bili zmenjeni tudi z gospodom Ajdom, ki skrbi za naše področje, da bo eno gradivo pripravljeno, tudi sklep je bil na to sprejet in sklep je enostavno bil zignoriran. Koliko sem jaz dobil informacijo na seji, je gospod Ajd pripravo gradivo, ampak je bilo odločeno v vrhu občine, se pravi strani županje, da mi tega gradiva ne smemo videti ali pa vedeti. Jaz ne vem, kdo je potem zaradi koga tukaj, ker to zdaj trenutno zgleda, kot da so Ruše tukaj zaradi vas, ne pa vi v službi Ruši in Rušanov in pa seveda tega proračuna, ki ga imamo pred sabo. In nikakor jaz se ne morem strinjati s načinom, na kak način tudi prerasporejamo sredstva, argumente za to sem navedel. Mislim, da tudi predlog proračuna oziroma rebalansa ne izkazuje realne slike realizacije, zaradi tega, ker smo slišali predaj za investicije, enostavno ni denarja, vse pa še vedno navedeno noter. In jaz mislim, da na tak način takega tudi ne moramo potrditi. Hvala. Hvala lepa. Omenjali ste investicije v čiščenju in odvajanju odpadne vode, konkretno Ruše Zahod. Ja, res je. Reklo se je, da se bo letos to delalo in bilo je tudi v proračunu. Ampak naj vas spomnim, da smo imeli, mislim, da 4 naravne nesreče, ko smo jih morali posanirati in žal je premalo sredstev v samem proračunu, da bi lahko torej uredili in začeli investicije, kajti problem je sama likvidnost. Prej smo vam že povedali, da 400 tisoč evrov imamo premalo sredstev za izpoprečnin v tem letu. Naslednje leto se kaže slika še bistveno drugačna. Mi imamo javne zavode, ja, potrebno jih financirati. Upam, da koristite storitve teh javnih zavodov in da veste, kaj se tam dogaja. In to je tekoča poraba, se strinjam. In tekoča poraba se tudi omejuje. Ampak je pa težava v samem investiranju in ne moremo zagnati določenih investicij, za katere nas je strah, da na koncu ne bo dovolj virov. Na nivoju države pa smo vam tudi povedali, kakšna je situacija. Kohezija še ni bila razpisana, ne v lanskem, ne v letošnjem letu. Vprašanje, če bo v prihodnjem letu. Kar pomeni zopet težava z samim projektom v torej Rušah in Ruše Zahod. Ja, se strinjam. Bistrica ob Dravi smo se prijavili na razpis, da bi dobili določena sredstva. Že v lanskem letu, v letošnjem letu se je začela vloga obravnavati. Dobili smo sporočeno, da letos ne bo sredstev. In je problem. In problem je v vseh občinah, ne samo v Rušah. Verjetno spremljate to. Ja, zdaj jaz bi še samo za energetsko sanacijo.
Zdaj, ta projekt je v zaključni fazi. Zdaj, zakaj ni realizacije na proračunskih postavkah? Tu gre bistvo sistemsko financiranje preko koncesionarja, tako da se bo potem vsi dogodki konec leta zgodilo oziroma v zaključnih mesecih sem se potem prikazala realizacija, dejansko pa, kot vidite, ne, objekti so energetsko sanirale, bo pa potem finančno zadeva prikazana v proračunih in tudi odvedena koncesionarjo v teh zaključnih mesecih. Tako da realizacija je nekoliko drugačna kot tam, ko ti ves čas denar zalagaš, ne, se potem skozi ves projekt vidi zalaganje sredstev, tu pa bo potem kar naenkrat vse skupaj prikazano in bo v bistvu projekt potem zaključen v dobesedno v 2-3 mesece. Ne. Hvala. Jaz bom rekel samo to. Razlogov, zakaj se nekaj ne da, pa kaj ne gre, pa naravne katastrofe in to bo vedno, pa vedno je bilo. Pomembno je, na kak način mi reagiramo na to. In jaz tukaj v imenu ljudstva Ruž izražam nezadovoljstvo s tem, na kak način pač te stvari potekajo in na vas je, da te stvari rešujete. Zato ste tudi tak in zato ste, imate zaupanje kraja. Zato se gre, nič drugega, ker na tak način, da vse stoji, pa ne bomo nič investirali, pa vedno je nekaj, pa enkrat je bila korona, pa zdaj so poplave, pa vse ostalo, pa lahko rečemo samo nesrečniki, zapremo štacuno, pa poskušamo preživeti, ker tak zdaj to zgleda. Jaz pa se mi zdi, da čist drugače zgleda, ko skozi okno pogledam. Tako da, hvala. Hvala lepa. Gospod Darko Knez. Ja, pozdravljeni. Glede na to, da niste obrazložili tega amandmaja, ki ga Gibanje Svoboda vložila, ampak samo predlog, kako se naj ta postavka prerazporedi, bi jaz zdaj tu dopolnil, ko ste nas pozvali, in sicer gre za denar na podprogramu 4315 skozi 420 401 novogradnje. Se pravi, to postavko 20 000 evrov prenašamo na ta podprogram. Zdaj bi pa jaz ta amandma rad pojasnil, zakaj je do tega prišlo. Namreč mi predlagamo ta amandma, ker menimo, da se sredstva za investicije v javne poti v občini Ruše nujno potrebno. Županja je znatna sredstva odzela z postavke investicij v javne poti in jih delno namenila tudi za zvišanje postavke lastne promocije. To je nesprejemljivo, saj ravno investicije v javne poti dvigujejo kvaliteto življenj vseh občanov. Zdaj bi pa, kar se pa tega samega rebalansa tiče, imel razpravo na to vse skupaj. Rad bi izrazil eno začudenje nad ravnanjem županje, ki je z rebalansom proračuna pokazala, da je ni mar za nas občane. Županja je zmanjšala sredstva za investicije v javne poti iz 120 tisoč na zgolj 23 600 evrov. To je nesprejemljivo, kar se tega tiče. Javne poti so ključne, kot smo že povdarili. Po njih se vozimo v službo, šolo, nakupovanje in v prostem času. Slabše stanje javnih poti otežuje naša življenja in zmanjšuje tudi našo varnost posledično. Na drugi strani pa se denar za promocijo vedno najde. Županja je predlaganem rebalansu povečala sredstva za občinsko informiranje za 20 tisoč. Čeprav je bilo v proračunu 2023 predvidenih samo 50 tisoč. Samo 50 tisoč, če vemo, o čem govorimo. Danes pa sledi informacija, da je poraba že dosti višja od 50 tisoč. No, super, fino gospodarjenje. Jaz bom rekel, to je absurdno. Takšno početje. Kdo potrebuje promocijo neke občine, ki ima tako slabo stanje javnih poti? Predlagam, da se sredstva za promocijo občine zmanjšajo za 20 tisoč evrov in se ta sredstva prerazporedijo, tako kot smo predlagali. S tem bi lahko občina obnovila ali zgradila nove javne poti, izboljšala varnost na cestah, zagotovila dostopnost do storitev za vse občane, posledično dvignila kakovost življenja v občini. To je edini pravičen način, da se ta sredstva tudi porabijo v proračunu. Naj še samo omenim to, kar smo poslušali razlago gospoda Petka, da je država tista, ki ne da. Ja, vse to imamo pa vse občine v Sloveniji enako težavo in leta že to traja. Vse to ni nekaj novega. Tudi poprečnine so se dvigale, koliko vem, pa spremljam te stvari.
Zato bi jaz predlagal vsem svetnikom, da podprejo ta naš predlagani amandma in da tako tudi posledično izboljšamo k nekemu dvigu kvalitete življenja v Rušah. Poleg tega pa bi še moral dodati eno drugo stvar, ki se tudi tiče samega financiranja iz tega proračuna, da sem ogorčen nad ravnanjem županje in vodstva občine, ki je zelo grobo posegla v samostojnost in demokratičnost delovanja krajevnega odbora Smolnik. Županja je blokirala izplačilo sredstev za delovanje tega odbora, ker je ta organiziral srečanje s krajani, na katerem so ti podali predloge za izboljšanje življenja v okolju. Županja je to označila za sklic zbora krajano, kar pa ni res, daleč od resnice. Zbor krajano posledično skliče županja. V tem primeru pa je šlo zgolj za organizacijsko aktivnost krajevnega odbora in sklic srečanja in ne zbora. Šlo je za druženje. Županja je se svojim dejanjem kršila zakonodajo in pokazala, ostanite, prosim, da ne spoštuje samostojnosti temi, in demokratičnosti proračuna. Delovanja lokalnega gospod odbora. Knes, ostanite, to je nesprejemljivo ravnanje, ki ga ne moramo sprejeti. Gre za financiranje lokalnih odborov in paše to tudi zraven. Ne paše. O ja, ne vem, ne no, paše. O tem bomo mi odločali k svetniki, kaj paše, kaj ne. Pozivamo vas, da takoj odpravite blokado sredstev za delovanje krajevnega odbora Smolnik in tako omogočite nemoteno delovanje tega organa. Prosim vas pa, da me ne motite med govorom in razpravo, ker tudi jaz ne vpadam vam v besedo. Ne razpravljate o temi. Na koncu pa želim še opozoriti na to, da je občina popolnoma nelikvidna in ne more izplačati niti tega majhnega zneska, ki bi bil namenjen za investicije v gasilstvo. Kot smo že danes slišali, da smo že pred meseci v občinskem svetu predlagali, da se gasilcem nameni več denarja in sicer z amandmajem v višini 20 000 evrov. Tu je bilo jasno povedano, tega denarja gasilci ne potrebujejo. Danes vidimo, vsega sploh nimate, ker ga porabite vse na tekoči porabi. Žal. To pa je nujno potrebno, saj prostovoljna gasilska društva skrbijo za varnost naših občanov in premoženja. Takrat ste tudi ta predlog investicij v gasilstvo zavrnili. Gasilci so še pa danes brez obljubljenega denarja. Jaz tega rebalansa žal ne morem podpreti v takšni obliki, kot je bil danes tukaj predstavljen. Hvala lepa. Še kdo razpravlja? Gospod Ajt? Tem predlogom spremembe amandmaja, to ni bila zadobena sprememba. Tako da v bistvu je zdaj ta standek, v bistvu stanje, ki je bilo predlagano z tem podkontom 420401, se ni čisto nič spremenila. V bistvu je ugotovitev moja čisto je neka kot, enaka, kot je prej županja povedala. Vsebinsko je enako, ne? Ne jasno, ne pove, na kaj se daje. Ne? Tak da, ti pa dajte na Šlosperk, pa Šlosperk porihtajte. Ne? Tak da, to je prvič. Drugič, zdaj občina je nelikvidna, ne, zdaj to torej že poslušamo na drugi seji, da je nelikvidna, ne, in zdaj to ne drži, da občina je nelikvidna. Mi takoče poravnamo svoje obveznosti, res pa sva veja, da zaradi nekaterih neprilivov, med drugim tudi zaradi tega, ker celo leto nismo sprejeli torej programa prodaje z zemljišče, ne, pač določene stvari ne moreš financirati, vse je to popolnoma logično. Ne. In če se boste spomnili pri proračunu, da še enkrat ponovim, mi smo opozorili na to, da imamo premalo financiranja strani države, kar posledično pomeni, da mi zalagamo za državo. In to ni samo pri povprečnini, pri tudi drugih nalogah. Recimo primer skupne službe, mi več kot eno leto zalagamo za to, da bomo konec leta dobili za preteklo leto. Recimo subvencije tržnih najem, ista zgodba. Ne? Tako da pač tako je trenutno stanje. Ne, nismo pa nelikvidni. Teda, če prašate gasilce zdaj, a so dobili sredstva, mogoče vam bojo povedali, da so dobili del sredstev, niso pa dobili vsega. Ne, če bi pa mi prodali mogoče kako zemljišče, bi pa že mogoče več dobili. Teda, to je vse pogojeno z tem, kaki so prilivi, ne, in z nekimi prioritetami financiranja. Ne, denarja ni, ker ga porabimo na tekoči porabi. Ne, tako da jaz ne vem, skot se to prebere vun za proračun, jaz tega ne vidim tak, ker realizacija investicijskega dela je milijon evrov, če pogledate realizacija.
Torej, 1 milijon evrov je bilo porabljeno za investicije. Ne, to pomeni, ni samo tekoča poraba, tudi stvari, projekti so se speljali. Ne? Glede vsega tega pravite, da je neustrezno spet definicija. Ne? Dejansko, jaz ne vem, kaj vam moram povedati, v katero cesto natančno želimo vložiti mi. Resno, mislim, mi smo vam hteli dati malo svobode pri tej kreativnosti, da še nekaj naredite letos. Ampak očitno vam bo treba pomagati. Vam bomo uskladili do konca razprave, to brez problema. Ne razumem pa tega, ja, ok, nelikvidni, 20 tisoč bomo pa promovirali kaj, slabe ceste na promociji, informiranja, stroški rastejo v nebo, a denarja na občini pa ni, pa država ne da, pa nihče ne da, pa nihče nima nikjer odkje kaj zavzeti, a za promocijo županje, ki izdaja glasilo Ruški utrip, mimo občinskega zakona, odloka, še enkrat podarjam, mimo občinskega odloka, a tam pa denar je. Za slikanje, za postavljanje pred občani, rezanje trakov, karkoli, denar se najde, za vse ostalo pa ni. Žal. Mislim, da ste malo presegli vi ta vaš nivo, če se ne motim. Gospod Knez, ne, mislim, da to, se je, ne to je občinsko glasilo, ki ga izdaja občine Ruše. In ni namenjeno promociji županja, ampak namenjeno je promociji občine. Še kdo razpravlja? Replika. Gospod, ste že imeli repliko na županju še ni bila, tako da imam pravico do replike, proceduralno. Takole bomo rekli, to ni glasilo občine Ruše, da se razumemo. Glasilo občine Ruše se imenuje Ruške novice in to tudi zelo jasno piše v občinskem odloku, ki ga pa vi in občinska uprava žal ne spoštujete, kar bi bili pa dolžni. Če pa trdite, da ne gre za lastno promocijo, pa si preštejte, koliko je vaših slik, pa koliko je drugih slik v tem glasilu. Kar hvala pogledajte. Lepa. Gospod Ajt. Pozdravljeni. Spet je tisti čas v letu, to je redna praksa, da je treba finance malo uskladiti, pripraviti proračun, uskladiti postavke in tak naprej, kar je normalno, glede na neke dejavnike, na katere sploh nimamo vsi, niti županja uprava vpliva. Tako da, to je čisto ok. Me pa zanima nekaj, ne? Mislim, mi smo zadnjič, navezujem se na fazo priprave dokumenta in na usklajevanje in tako naprej. Torej, zadnjič je bila dana pobuda, da bomo z moje strani, da bi imeli sestanek, usklajevalni sestanek, kjer bi 3/4 teh težav, odprtih vprašanj in neke vrste dilem, ki se danes tukaj pojavljajo, lahko rešili že prej. Rekli smo, da bi imeli sestanek, preden gre gradivo na odbore. To je bilo pred, ne vem, dobrim mesecem dni. Jaz ne vem, mislim, to, o tem se pogovarjamo že desetič, pa spet smo dobili gradivo ven v končni obliki, obravnavali smo ga na odborih in potem smo poklicani na sestanek. Jaz res ne vem, v čem je to smisel. Pa ne zdaj to vzeti kot neke, ne vem kake kritike pa, ali provokacije ali karkoli, to je dobro namerni na svet. Resno mislim, ne, da bi bilo res dobro no, v bodoče, pa malo se že samem v sebi tu zdim smešen, no, koliko to ponavljam. Ampak to je pomembno. Drugič, tekoča poraba. Ne? Mi smo rekli, da bomo, oziroma dali smo pobude pri sprejemanju proračuna, da bi zmanjšali tekočo porabo. Ne? Jaz ne vem, mogoče še ni pravi čas, da bi ta rebalans to nakazoval, ampak recimo, če govorimo o zaposlitvah, zaposlenih v občinski upravi, tu bi se morali po moje zmanjšati stroški tekoče porabe. Ne govorim o tem, da je koga treba na cesto metati, da nekdo zgubi službo. Vsak delavec je dragocen, vsak upravlja svoje strokovno delo. Hkrati pa služba ljudem veliko pomeni. Govorim o tistem mehkem prehodu, ko recimo nekdo gre v pokoj. Ne verjamem, če primerjamo številčnost naše uprave z drugimi podobno velikimi občinami, mislim, da smo kar prehranjeni in tukaj bi se po moje dalo marsikaj prišparati, seveda brez, pravim, odpuščanja ali česarkoli takega, kar je zelo neljubo. In tretjič, če se še nadalje navežem na tekočo porabo, mene pa samo nekaj zanima. Rekli smo, da so sredstva za informiranje porabljena. Ne? Vsako leto so zadostovala v takem obsegu. Zdaj smo oktobra, še 2 meseca in pol. Mene zanima,
kje je zdaj tista razlika, zakaj se je letos porabilo toliko, da moramo z rebalansom dodajati 20 tisoč evrov. To tudi mene zanima. To je v bistvu to, vse ostalo so ostali povedali, pa ne bom ponavljal. Hvala. Hvala lepa. Zdaj, zakaj je potrebno sredstvo na informiranje dodati? Zdaj, v osnovi se spet vrnem na zaključni račun in na nerealizirane prihodke v letu 2022, ne, med katerimi je tudi bila recimo tista falska oziroma dražba zemljišča pri pošte. Ne, zdaj, če bi pogledali zaključni račun, bi ugotovili, da mi zaradi nekaterih nerealiziranih prihodkov takrat nismo uspeli poplačati vseh svojih obveznosti in smo jih delno prenesli naprej. Zdaj, zagotovo v teh 70 tisoč evrov je nekaj sredstev, ki so bile prenesena iz leta 2022. Ne, tak da, zdaj, niso pa ta sredstva v celoti, da bi zdaj rekel, realizirana, ne, v 70 tisoč evrov, zaradi tega, ker to so sredstva, ki bodo po 12-inah oziroma pač po tisti porabi zadostovala do konca proračunskega leta. Tako da zdaj, realizacija v tem trenutku ni 70 tisoč evrov, ampak je torej pač ustrezno sorazmerno manjša. Ne? Zagotovo je pa en del prenešenih računov torej iz preteklega leta, ki jih pač pokrivamo z tem proračunom, tako kot tudi na kateri drugih proračunskih postavka. Ne? Tudi recimo na športu, tudi na kulturi ni bilo dovolj denarja, ne? In pač smo sredstvo zagotovili v letošnjem proračunu. Hvala lepa. Še kdo razpravlja? Če ne, potem zapiram razpravo. Takole, teh 20 tisoč, upam, da boste zdaj s tem zadovoljni, gre za prenos na program OB 108-09-0054. Ostala investicijska vzdrževanja. In tukaj bi mi predlagali, tukaj je šlo iz plana 70 tisoč na rebalans 50 tisoč, prenos 20 tisoč na to postavko. Zdaj pač Dobre. V osnovi treba povedati, to je ista zgodba, kot je bila recimo takrat zapluženja, ne? Zdaj, ko se je jemala za ene postavke, ker je že bilo sredstvo porabljena, ne? Tak da, če se spomnite, to smo imeli iste amandma pri proračunu in realizacija, recimo pri proračunu, realizacija, če gledate do zdaj, je 300 tisoč evrov, tako da tu je nekak ista zgodba, jemljamo tam torej, kjer poraba bo. Ne? Med drugim pa pozabljamo, torej, da so se ta sredstva prenesla na 23 višini 210 tisoč evrov, tako da samo da obrazložite še enkrat podamo, ne? Ja, ja. Jaz pa se popolnoma razumem. Je pa dejstvo, če planiramo v proračunu 50 tisoč za informiranje, kar je že za mene nepredstavljiv znesek. Razprava se je že zaključila. Imam repliko. Ni več replik, razprava se je zaključila. Nepredstavljivo je, da se jemlje več kot 50 tisoč evrov in se porablja tam, kjer je presežena poraba. Žal se jaz s tem... Razprava se je zaključila... Obrazložitev glasu. Ni še obrazložitve glasu, zato pa smo pri potem. Amandmajih. Amandma številka... Najprej bomo šli na glasovanje o amandmajih. Amandma številka 1 in sicer predlog amandmaja je sledeč. V načrtu razvojnih programov se projekt OB 108-23-0004 izvedba sistema centralnega prezračevanja za rekuperacijo osnovna šola Ruše preimenuje v projekt OB 108-23-0004 nadgradnja tehničnih sistemov v osnovni šoli Jank Glazera Ruše. Tu, kot vidite, gre za tehnično torej preimenovanje same postavke. Amandma je seveda pomemben, da se lahko v prihodnjem tednu prijavimo na ta razpis, tako da moje stališče do amandmaja je pozitivno in predlagam, da gremo na glasovanje v tem amandmaju, to se pravi, kdo je za sprejem tega amandmaja. Soglasno sprejeti amandma.
Naslednji amandma je amandma Gibanja Svobode, kjer se prerasporedi iz postavke 1305 stroški informiranja 20.000 evrov na program investicije javnih poti 4315. OB 108.09 do 00054, znesek 20.000 evrov. Moje stališče do tega amandmaja je negativno. Postavka za informiranje trenutno že presega znesek 50.000 evrov. Drugače se pa na samem vzdrževanju cest se pa znesek povišal v tem rebalansu za cirka 150.000 evrov. In predlagam, da gremo na glasovanje. Ja, izvolite, gospa Barbara. Jaz osebno bom ta amandma podprla, kljub temu, da je že nekaj denarja na teh različnih postavkah, bi ta amandma podprla iz tega razloga, ker se mi zdi smiseln, ker se mi zdi potreben in tudi, če je še 20.000 evrov zraven, ni nič narobe, verjetno vam bo prišlo prav in prav tako se mi zdi smiselno v zvezi z tudi z glasovanjem rebalansa, na nek način je meni pomembno, da se ta amandma sprejme, potem jaz tudi za rebalans ne vidim neke težave. V redu. Še gospod Knez. Kar se tega tiče, jaz bom ta amandma seveda podprl, saj smo ga tudi sami predlagali. Zdi se mi pa popolnoma nepredstavljivo glede gospodarjanja, paravnanja, da če nekdo, ne vem, nekdo, občinski svet, kot najvišji organ odločanja v občini, dodeli 50.000 evrov sredstev za porabo, stroško informiranja, kar je enormna količina denarja, da se potem ta sredstva prekoračijo in se še potem opravičuje, ja, tam pa res težko, zdaj, tam smo že več porabili, zdaj pa še tam potrebujemo. Za mene je to absurdno. Absurdno stanje, ki ga imamo v občini in zato in podobnih stvari, kot so vodenje investicij in vsega ostalega, imamo takšno stanje in smo tudi posledično nelikvidni in pri tekoči porabi in pri investicijah. Zato jaz pozivam še enkrat z tega mesta vse svetnike, da ta amandma podprejo. Ja, gospa, najprej je bil gospod Jurše. Hvala za besedo. Tudi jaz bom ta amandma podprl iz razprave na našem odboru za komunalo in prostor, kjer smo o tem dosti razpravljali, smo tudi prišli do zaključka, da na cestni infrastrukturi bistveno primankuje denarja, kar smo že tukaj na naših sejah tudi večkrat ugotovili in pričakujem seveda na naslednjem razvojnem obdobju pri pripravi novega proračuna, da bomo tu bistvo malo dali na plin in dejansko znatno več sredstev namenili za vzdrževanje naše cestne infrastrukture, ki je v katastrofalnem stanju. Zato podpiram ta amandma porabo za, smiselno se mi pa zdi zmanjšanje porabe za informiranje. Hvala. Ja, gospa Bojana Muršič. Hvala lepa. Jaz bom ta amandma podprla. Zakaj? Zaradi tega, ker sem se ravno danes malo poigrala za eno izmed mestnih občin, o kateri je danes že bilo govora. Ta mestna občina porabi 105.000 za informiranje. Mi kot, in je to mestna občina, kjer je število prebivalcev bistveno več, mi za informiranje smo v drugem branju proračuna namenili 50.000 evrov. Če se spomnite, prvo branje proračuna je bilo 55.000 evrov, smo potem z konsenzom dosegli 50.000 evrov, zato se mi zdi prav, da bi se ta sredstva, ki so bila na razpolago, tako tudi planirala in tako tudi trošila, kajti res mi je nesprejemljivo, da bi se 70.000 porabilo sredstev za stroške informiranje, med tem, ko je v eni izmed
mestnih občin poraba stroškov informiranja, stroškov, ki zajemajo tudi snemanje in tudi izdajanje občinskega glasila v bistveno večjem številu v višini 105 tisoč. Ta amandma bom podprla. Hvala. Hvala lepa. Zdaj pa predlagam, da gremo na glasovanje. Gospod Pepelnik. Pas. Bilo danes že izrečenih, pa bom jaz poskušal malo bolj na miren način stvari obrazložiti. Poglejte, če je teh 20 tisoč problem za to, da sprejmemo rebalans proračuna, potem jaz ne vidim problema. Z lahkoto ga podprem, ampak mi se moramo zavedati, da imamo od zadaj pri 10 milijonih proračuna še kup drugih stvari, ki jih je potrebno speljati. Tudi naslednja točka, ki jo imamo na dnevnem redu, se nanaša na rebalans proračuna. Zato me je zelo razveselilo, ko je gospa Barbara rekla, da nima zadržko, če bo šel ta amandma skozi, da podpre rebalans proračuna. In meni se zdi, da je bistveno to, pri 10 milijonih je dejansko to drobiš. Zdaj gor dol, ali je to pomembno ali ne, za nekoga osebno je tudi prav, ampak se mi zdi, da bi morali ta rebalans sprejeti danes, da bo lahko občina do konca leta normalno funkcionirala. Hvala lepa, gospod Bačun. Hvala za besedo. Rad bi obrazložil glas okoli tega amandmaja, sam bom amandma podprl. Če ste si kot svetniki, kot svetniki in županja prebrali zapisnike krajevnih odborov, vsi na nek način navajajo slabo stanje cest, zato jaz menim, da se na teh postavkah ravno ne bi smeli braniti denarja, ampak bi morali pluniti v roke pa pač preprosto začeti z delom oziroma pač maksimalno realizirati proračun do konca leta, da pač dvignemo kakovost življenja in cest v občini Ruše na višjo raven. Rad bi pa poudaril naslednje, zakaj tudi podpiram to, da se vzame iz postavke za informiranje. V preteklih letih je bilo informiranje v občini Ruše dobro, za manj denarja. Ne govorim o zadnjih dveh, treh letih, ampak še nekaj let nazaj. Tako da jaz mislim, da če bi se tukaj za 50 tisočimi evri, kar je ogromno denarja, delalo bolj racionalno, bi imeli z dvanajstinami do konca leta, s financiranjem po dvanajstinah do konca leta ne bi smeli imeti težav. In ne razumem, kako to, da se v bistvu na nek način takšne podstavke, na katere imamo v celoti vpliv, kot je informiranje, porabijo čez limit. Razumem, da se porabi postavka pluženje, saj pač planiraš eno količino snega, potem pa pade druga količina, pa pač to moraš očistiti in splužiti. Pri informiranju pa to ni tako. Tako da za mene en tak, bom jaz takšna obrazložitev ni vzdržna in je to tudi eden izmed razlogov, zakaj bom ta amandma podprl. Rad bi se pa pridružil tudi ostalim kolegom svetnikom, jih pozval naj podprejo ta amandma iz razlogov, ki so bili tukaj povedani in potem vsi skupaj, da podpremo tudi rebalans oziroma spremembo odloka v proračunu, torej rebalans proračuna občine Ruše. Hvala. Hvala lepa, gospod Mernik. Tudi jaz se menjam, da se bi lahko sprejel ta amandma od Goloba, mislim, od Kneza, pardon, od Kneza, se opravičujem, od gospoda Kneza. Se opravičujem od gospoda Kneza. Lepo je Barbara povedala, ne, da ceste so slabe, vkolikor je teh 20 tisoč problem, potem ga jaz ne vidim. Tako da jaz osebno ga bom podprl. Hvala. Se opravičujem. Darko. Hvala lepa. Petra, Strnad. Ja, hvala za besedo. Tudi vse, kar se je predhodno že povedalo, ne bom ponavljala, tudi sama sem mnenja, da se ta predlog podpre. Hvala. Hvala lepa.
Gospod Ajd. V celoti se strinjam z gospodom Pepelnikom, ki je rekel, da je teh 20 tisoč evrov minornih, torej potem takem očitno ne bi smel biti problem sprejeti ta rebalans in potem posledično tudi ne bo problem spustiti ta rebalans skozi, ker res je, še marsikaj treba postoriti, to nam govori realizacija, narekujem nam to, tudi naslednja točka, tako da tako bodi. Hvala. Hvala lepa. Zdaj pa predlagam, da gremo na glasovanje o amandmaju za prerazporeditev 20 tisoč evrov iz postavke informiranja na investicije v javne poti. Kdo je za sprejem tega amandmaja? Sedemnajst za. Amandma je sprejet. Zdaj pa še gremo na glasovanje o celotnem rebalansu proračuna. Še vedno. Ja, izvoli. Fajn, da je šel ta amandma skozi, se pravi, se strinjamo okrog tega. Vseeno pa jaz upam nekak, da bojo vse pripombe, pa kar je bilo izrečeno danes tukaj slišano, predvsem kar se nanaša in investicije, tekočo porabo in vse pač, kar smo rekli, tudi kar se tiče delovanja krajevnih odborov in ostalega, mi se bomo pri tej točki vzdržali, se pravi, da tisti, ki ste za, lahko rebalans potrdite, ne bomo proti, ampak vsekakor pa, glede na to sploh predvsem, da smo na sredini oktobra oziroma praktično že novembra, da imamo dva meseca do konca leta in da se bo pripravilo proračun in jaz upam, da bomo pri pripravi proračuna bolj enotni, da rečem tako, da bolj slišani vsi skupaj, pa da bo tudi potem proračun boljše pripravljen oziroma dobro pripravljen za to, da potem ne bo prihajalo več do situacije, kot so bile zdaj. Hvala. Hvala lepa. Še vedno je torej na seji prisotnih 17 svetnikov in svetnic in predlagam v sprejem naslednji sklep. Občinski svet občine Ruše sprejme odlok o spremembi odloka o proračunu občine Ruše za leto 2023 hitri postopek. Kdo je za sprejem takšnega sklepa? Osem za. Kdo je proti? Nihče ni proti, se pravi, odlok o spremembi odloka o proračunu občine Ruše je sprejet. In smo pri točki 6, investicijski program za investicijo nadgradnja tehničnih sistemov v osnovni šoli Janka Glazera Ruše. Tukaj prosim za poročanje gospod Martino Karničnik, družba Adesko. Zopet se vidimo, prejšnjič ste potrdili in dokument identifikacije investicijskega projekta, tokrat je na vrsti nadaljevanje, investicijski program, se pravi, kot ste potrdili, gre se pravi za projekt z nazivom nadgradnja tehničnih sistemov v osnovni šoli Janka Glazerja Ruše. Predmet projekta je, kot je bilo obravnavano v DIP-u v verziji 2, se pravi prezračevalni sistem z rekuperacijo in sistem za klimatizacijo, ki bo obsegal prostore v stari šoli, del kuhinje, jedilnico in pa celotno novo šolo. V času, odkar sem izdala nazadnje tle, je bil izdelan projekt za izvedbo in na osnovi tega PZI-ja so bile tudi določene nove cene projekta, ki so seveda bolj natančne, se je to vse pač tehnično določeno, ni več predpostavk. Tako da, če govorimo o razliki DIP-IP, ugotovimo, da so se goj dela povišala za nekje 77 tisoč evrov, se pravi tekočih cenah, brez DDV. Sama vrednost investicije pa se je povišala za 140 tisoč evrov. Se pravi, končna cena tekoče cene z DDV znaša 1.195.488,11 evra. Od tega večino, se pravi nekje 75%, je predvideno pridobiti preko nepovratnih sredstev, to je kar se je prej omenjalo, se pravi vloga, ki se pripravlja in bo oddana, če bo tudi ta investicijski program potrjen, se pravi naslednji teden. Znotraj same priprave investicijskega programa oziroma že prej tega PZI-ja so bili vsi stroški deljeni na upravičene in neupravičene, tako da se pravi, med neupravičene stroške sodi samo
del, ki se navezuje na kuhinsko napo in pa potem DDV in pa stroški informiranja v višini 520 evrov. Trbinsko gledano je, kot je bilo že takrat predvideno, se pravi, se prične med šolskimi počitnicami in se potem zaključijo dela v oktobru. Kar se pa tiče same analize, ki je bila predstavljena v investicijskem programu, se pravi, gre za 15-letno ekonomsko dobo, prvi mesec rednega obratovanja je november 2024. Na osnovi finančnih kazalnikov je bilo videti, da se pravi, sama investicija ne bi bila upravičena za izvedbo. Če pa pogledamo širše družbene koristi, je pa investicija upravičena izvedbo, so se pravi ekonomski kazalniki pozitivni. Tudi se pravi analiza občutljivosti je pokazala, da bi kljub spremembam v vrednosti investicije bil se pravi projekt sprejemljiv za izvedbo. Tako da glede na razloge utemeljitve vidimo, da gre za celotno, celostno zastavljen projekt, ki ima tudi zaključeno finančno konstrukcijo, tako da cilji projekta hkrati pridonašajo tudi ostalim ciljem in na ravni občine, na ravni regije države, tako da predlagamo občinskemu svetu, da potrdi investicijski program nadgradnja tehničnih sistemov v osnovni šoli Janka Glazarja Ruše in da se potem nadaljuje, da se lahko nadaljuje s prijavo za nepovratna sredstva. Hvala. Hvala lepa. Torej, nadaljujemo ta naš projekt nadgradnja tehničnih sistemov v osnovni šoli Janka Glazarja. Na eni izmed prejšnjih sej smo sprejemali DIP, danes smo torej pred sprejemom investicijskega programa in verjamem, da v prihodnem letu, se pravi po končanih počitnicah oziroma v drugi polovici leta, da bomo imeli torej nadgrajen ta naš sistem v osnovni šoli in s tem se pravi prijetnejše bivanje in pa seveda delo. Zdaj pa prosim za stališče še odbore in sicer odbor za družbene dejavnosti, gospa Barbara Jert. Hvala lepa. Torej na šesti seji redni odbora za družbene dejavnosti smo z 3 glasovi za in nič proti sprejeli sklep in predlagamo občinskemu svetu, da sprejme sklep o potrditvi investicijskega programa za investicijo nadgradnja tehničnih sistemov v osnovni šoli Janka Glazarja Ruše. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Gospod Bačun. Hvala za besedo. Pozdravljam investicijo v osnovno šolo Ruše in seveda posledično dvig kvalitete bivanja v našem javnem zavodu za naše najmlajše oziroma tiste srednje. Se jim pa poraja eno vprašanje, to sem tudi spraševal, mislim, na zadnjič na enem odboru, kakorkoli. Glede na to, da je za ogrevanje oziroma za kompletno energetsko oskrbo odgovoren Petrol oziroma imamo z Petrolom pogodbo, glede na to, da se bo vgradil sistem, ki predvideva še dodatno varčevanje energije, kako se bo to odražalo z pogodbo, torej z samim Petrolom in ali je to potem tudi iz strani financ dobro za proračun občine Ruše, kakorkoli bi to rad definiral. Torej, kako bomo uskladili pogodbo z Petrolom, saj v bistvu mi njim zdaj z tem zagotavljamo še dodatne prihranke. Jaz lahko tukaj rečem na tej točki, da dejansko je potem to predmet tehničnih izračunov in nadaljnjih usklajevanj. Ni nekako, bom rekla, vsebina tega investicijskega programa. Potrjujem pa, ja, so dodatni prihranki. Jaz bi zdaj v bistvu na tem mestu, ker vseeno se pogovarjamo o vložku 1 milijon evrov, ki ga bomo v bistvu namenili za naš javni zavod, želel neko res dodatno razlago oziroma vse zagotovilo, da se bodo te stvari v taki meri, kot bodo sami prihranki potem tudi odražali na odhodkih iz občine Ruše, saj vemo, da so to vseeno ti tekoča poraba. In če v bistvu investiramo, jaz mislim, da moramo potem tudi nekaj od tega imeti, ne da bo samo v bistvu ta privatni partner, ki zdaj trenutno zagotavlja
na račun tega koval na koncu više dobičke. Hvala. Hvala lepa. Bom jaz prosila zdaj Sašota, on ta projekt vodi. Lep pozdrav vsem skupaj, tudi v mojem imenu. Ravno danes smo imeli en vojalni sestanek glede energetske sanacije objektov, kjer smo se pogovarjali tudi o nadaljnem sobivanju, ker namreč zdaj pa prehajamo v drugo fazo, 15 let vzdrževanja teh objektov skupaj s Petrolom. In tukaj smo še enkrat tudi izpostavili, ravno ko smo imeli določena vprašanja, nam je tudi Petrol zagotovil, ki ima dosti izkušnjo s podobnimi projekti v Sloveniji, da je takšna pogodba neka živa stvar. In v tem času lahko vstopajo različni dejavniki v neko, bom rekel, zatečeno stanje in to so razlogi, da se pogodbe odpirajo. Določene zadeve lahko povzročajo dodatne obremenitve z energijo in moramo tisto regulirati. Določene investicije pa pripeljajo tudi do zniževanja stroškov že dorečenih. Če bodo te investicije, torej ta naša investicija, dejansko povzročala znižanje stroškov, bo to znižanje na naš račun. Torej, mi smo pripeljali to znižanje in si Petrol tega ne more lastiti. So pa seveda lahko tudi določeni stroški v zvezi s to investicijo. Mislim, da sem na eno vprašanje odgovarjal na prejšnji seji, namreč vse te naprave bodo potrebovale električno energijo, to so, bom rekel, prezračevalni sistemi, vse te naprave potrebujejo vzdrževanje. Tu pa bojo dodatni stroški na objektu. Kar se pa tiče energijsko, pa bo predmet tehničnih izračunov in šele takrat bomo lahko rekli, kaj te naprave prinesejo v ta sistem. Definitivno se bo pa občina borila, da tisto, kar je prihranek, ostane naše. To pa lahko zagotovim. Izračunov za prihranke za ta projekt zdaj nimamo še. Gospod Martina, popravite me. Eno so prihranke, eni so prihranke, kako potem vpliva na celotno ostalo, kjer se pravi, koliko to znižuje dodatno toploto. Se pravi, porabo toplote, ker bo ta sistem delno pomagal ogrevati, lahko in v tistem delu so potem prihranki, ki bi bili vaši, ki ne bi bili. Te celovite slike pa še nimam. Torej, mi imamo ločeno zdaj za ta projekt, to je šlo tudi skozi finančno analizo. To sliko bomo pa videli med samim obratovanjem. Tega pa zdaj vam ne moremo, bom rekel, tako natančno podati. Je še kakšno vprašanje glede tega? Hvala lepa. Še kdo razpravlja, gospod Knez? Ja, jaz bi imel eno vprašanje, kar se tega tiče. Jaz sem že zadnjič spraševal, da v času trajanja pogodbe, jaz upam, da je zdaj ta projekt že tak daleč, da je znano, kakšni so letni stroški vzdrževanja. Medtem, ko v bistvu tudi, kar se tiče samih stroškov električne energije, je bilo, bom rekla, pač pripravljeno strani tehnične služb, točno kakšne so porabe, koliko na dan bi se delalo in se s temi stroški pač pripravila ta finančna analiza. Pa še eno vprašanje, potem, kar se tega tiče, prej smo poslušali, da ti prihranki bodo zadevali občino Ruše, ker bo pač prišlo do zmanjšanja energije, porabe energije. In zdaj me zanima, kdo bo delal te izračune in ali bo to občino dodatno zadevalo finančno, se pravi, ali bo to pripravil, ne vem, ta izvajalec, ki bo te naprave vgradil, da bo lahko občina z njimi dokazovala Petrolu upravičenost, koliko prihranijo in ali boste dali kakšno garancijo pri tej zadevi? V okviru investicijskega programa pač garancije za neke izračune prihrankov mi ne moremo dati, a ne? Se pa potem definitivno lahko nudi tehnični suport pri samem pri prijavi podatkov oziroma pri izračunu. Se pravi, tehnični suport je potem vključen v samo pogodbo potem verjetno, čeprav razumem ali ne. In to potem je finančno dodatno bremeni občino, ko želi takšen izračun pridobiti.
bom rekla, tako kot je bilo vedno do sedaj, za vse vloge, za vse, kjer smo, bom rekla, bili mi kot podjetje Adesco vezani na to, da smo bili pomoč pri pripravi vlog, smo zagotovili te izračune. Hvala. Še kdo razpravlja? Gospod Prosnik. Še eno vprašanje, kar se tiče financiranja, ker ravno prej pri rebalansu, pa že prej pri proračunu smo poslušali v bistvu, da investicije se potem ustavijo, ko ne dobimo sofinanciranje ali pa se z izplačili iz države, recimo nekaj zaplete. Na kateri točki gremo mi v to investicijo? Takrat, ko bomo imeli od države potrebna sredstva, pa pogodbo podpisano, pa zavezo, ali da se nam ne bo spet zgodilo tako, kot se nam je s kohezijo pri kanalizaciji, pa da ne bomo mi nekaj štartali, pa svoje sredstva vložili, na koncu potem ne bomo dobili od države denarja, pa bo vse nekje na sredini ostalo. Čist konkretno vprašanje, no? Se pravi, da gremo v projekt, če ne dobimo potrebnih sredstev od države? Gremo v projekt, če dobimo sredstva od države. Okay. To sem samo hotel zagotovilo, da ne bomo. Ja. Kje na onem, dobro. Vse to je bil tudi razlog za rebalans tudi eno od teh, zato smo tudi... Dobro, ajde. Hvala. Še kdo razpravlja? Če ne, potem hvala lepa, gospod Mateja. In zapiram razpravo. Še vedno je na seji prisotnih 17 svetnikov in svetnic in predlagam naslednji sklep. Občinski svet občine Ruše sprejme sklep o potrditvi investicijskega programa za investicijo nadgradnja tehničnih sistemov v osnovni šoli Janka Glazele Ruše. Kdo je za sprejem takšnega sklepa? Soglasno sprejet sklep. Hvala lepa. In smo pri točki 7. Vprašanja in pobude člana občinskega sveta. Gospod Bačun, gospod Knez, gospod Danilo. Hvala za besedo. Moja prva pobuda je naslednja in sicer dajem pobudo, da se umesti pitnik vode nekje na vasi, torej v okviru trga ali tržnice, da se najde neko primerno mesto in se namesti pitnik vode. Moja druga pobuda je, da se nadaljuje z čiščenjem jugovega potoka na odseku med cesto ulice Ruške Čete z vključenimi cevmi pod cesto, pa vse do Rušice, kjer je še en most. Torej, v bistvu se v zgornjem delu se je očistilo, v spodnjem delu ne. Moja tretja pobuda je, da se izvede odvoz navoženega materiala na Glažutje, to je na tistem travniku nasproti križišča z bivšim pontonskim mostom in se vzpostavi v prvotno stanje pred tem, ko smo v bistvu pripeljali tja pontonski most in smo tisto uporabili kot plato za samo izgradnjo tega pontonskega mosta, torej da se nazaj vzpostavi travnik primeren za košnjo. Moja četrti predlog, o katerem naj se zelo dobro razmisli, oziroma bi bilo super, da bi ga upoštevali, da se prihodnje se Osor predstavijo v Dom kulture Ruše. Hvala. Hvala lepa, smo si zapisali. Gospod Knez. Ja, jaz imam nekaj vprašanj, nekaj pobud. Eno vprašanje je, zanima me, kdaj bo občinska uprava in županja pripravila obljubljeno analizo svetnikom. Ta obljuba je bila dana že v prejšnjem mandatu Osorja, ko smo spraševali glede finančne upravičenosti ustanovitve javnega zavoda Rast. Želeli smo videti, ali je strošek financiranja resnično v enaki višini, kot če bi imeli v Rušah ustanovljen takrat samo en zavod, to je bivši Cezam in bi vse te aktivnosti tekle pod enim zavodom. Zanima me natančen odgovor, ali resnično ne porabimo več sredstev za financiranje dveh zavodov, kot bi jih morda potrebovali in potrošili za financiranje samo enega iz občinskega proračuna. To je eno vprašanje. Potem bi za drugo vprašanje bi prosil za pismen odgovor. Tukaj bi prosil za izpis kontne kartice na postavki 1305, stroški informiranja in postavki 402-099, drugi splošni material in storitve. Tretje vprašanje, prosim za razlago,
Kakšen nakup je bil realiziran s strani občine v višini 55.102,35 evra na postavki v proračunu 4206, nakup zemljišč in naravnih bogastev? Četrto vprašanje. Ali so že bili imenovani predstavniki, tako imenovano častno razsodišče, ki jih predvideva potrjeni kodeks etike na OSOR v prejšnjem mandatu? Če še ne, me zanima razlog za neizvrševanje tega sklepa in zakaj niso bile izpeljane aktivnosti s strani občinske uprave in županje. Peto vprašanje. Kdaj se planira izvedba investicije v Gozdarski in Trpinovi ulici v izgradnjo kanalizacije? Glede na obljube bi ta investicija že morala biti zaključena, predvsem glede izjave, da če ne bo prišlo do uskladitve oziroma povišanja cen komunale, ta investicija odpade. Vemo pa, da je do povišanja prišlo in je sedaj vprašanje, kaj se je zgodilo, da ne glede na vsa zagotovila županje in občinske uprave, investicija ni izvedena. Potem pa imam še nekaj pobud. Prva pobuda, dajem pobudo, da se temeljito pristopi k celovitemu pregledu in ocenitvi stanja ceste Ruše Šumik od začetka same ceste do zgornjega Smolnika, ter se pristopi k ureditvi ter nujno potrebni obnovi ceste ter dodatnemu podaljšanju asfaltiranja vsaj do zgornjega Smolnika. Hkrati je to tudi pobuda, ki želim, da se upošteva pri snovanju novega proračuna občine za leto 2024. Druga pobuda. Zanima me, kdaj se predvideva izvedba investicije v pločnik, pribivši tovarni Geberit na Smolniku, od avtobusne postaje v smeri zahoda. Ta investicija je bila že velikokrat predvidena in nikoli izvedena. In dajem še tudi eno pobudo, ki pa je že bila danes s strani svetnika gospoda Vačuna. Tudi sam predlagam, da se v prihodnje občinskega sveta izvajajo v kulturnem domu. Vse so primere za kvalitetno izvedbo, vse je tam dosti bolj primerne kot pa tukaj. V tem majhnem prostoru se nas nagnete ne vem koliko ljudi. Vemo, da je slab zrak, neprimerna temperatura in posledično bi bile tam seje dosti bolj primerne. Hvala. Hvala lepa. Odgovori bodo pisni. Še kdo? Gospod Danilo. Ja, hvala za besedo. Jaz sem eno pobudo in pa eno vprašanje. In sicer najprej pozivam vse svetniške skupine in pa svetnike, da se v bodoče držijo točko obravnave dnevnega reda. In sicer, da se vsebinsko tega držijo in ne širijo neke vsebine izven konteksta z namenom ustvarjanja neodgovornosti delovanja občinskih organov in pa samega občinskega sveta. Vkolikor svetniki smatrajo, da je potrebno obravnavati, kar je izven tega konteksta, naj to bodoče predlagajo na dnevnem redu. Imenovanje direktorja športnega parka Ruše za naslednjo mandatno obdobje. Razpis je bil izdan v mesecu marcu, kolikor vem, in me zanima, ali so do sedaj organi že upravili kakršnokoli delo v zvezi s tem, ali se je ta postopek razpisa morda zaključil in kdaj bo prišlo do obravnave na občinskem svetu oziroma imenovanja direktorja športnega parka Ruše. Hvala. Kar se tiče zadnjega vprašanja, ja, vemo, da ta postopek traja že od meseca marca. Občinska uprava je nekajkrat pozvala KMVVI, da postopek nadaljuje, tako da postopek zaenkrat še ni zaključen, več pa bomo dali v pisnem odgovoru. Gospa Muršič. Hvala lepa, bom kratka, bom dala eno pobudo. V bistvu krajevni odbor v tej razširjeni sestavi se je sestal, na katerem sem bila tudi prisotna in smo obravnavali malo cestno problematiko.
Viadukt Falska cesta, županja tudi mislim, da dobro pozna. Vozni režim je tam, bom rekla, zelo, zelo neugoden, kajti križišče je strašno nepregledno, kot prihajaš iz smeri viadukta na Falsko cesto. To se pravi, to je pred igriščem. Zato bi predlagala, da spelje občinska uprava vse potrebne postopke, da bi prišlo do spremembe prometnega režima, kajti ta del naselja je bistveno bolj obremenjen kot pa Trpinova pa Gozdarska ulica, zato pa tudi bolj pregledno je, kajti tam kakorkoli umaknemo kesone, kar je bil predlog članov oziroma teh ljudi na Smolniku na tem razširjeni seji, absolutno še vedno ne bo pregledno križišče, prav tako pa se je že zgodilo kar nekaj prometnih nesreč na tem mestu, zato bi res predlagala, da izpeljete vse potrebne postopke, da bi prišlo do spremembe prometnega režima. Hvala. Hvala lepa. Ja, gospa Barbara Erd. Jaz imam pa eno pobudo in sicer moram ponovno opozoriti, da vsakokrat, ko je večji naliv, torej ne ful velik, ampak res vsakokrat, ko je malo večji naliv, je Falska cesta zelo, zelo nevarna. Namreč od glasbene šole do konca poseljenega dela hiš proti pokopališču, voda enostavno stoji v višini pločnikov. Odkar je bila Falska cesta na novo rekonstruirana, je to cestišče, ne vem, ali niso dobro speljali tega cestišča, ali so ali niso dobro speljali otočnih jaškov, v glavnem ta cesta je tako nevarna za vožnjo, da avtomobil, ki pride iz smeri pokopališča, tudi če počasi vozi v zelo močnem nalivu, naredi več kot 2,5 metra visok val vode na obe strani. Voda ne samo, da stoji na cestišču, tudi iz odtokov priteka na cestišče. Torej, pač pobuda je, da se bi pregledala ta trasa od glasbene šole proti pokopališču ponovno, da bi se pregledali otočni jaški, ti jaški za meteorne vode, kanalizacija. Vem, da smo se pogovarjali že z režijskim obratom, da je tam velik problem z tem peskom od zime, ki se nabere v teh otočnih jaških in se dobesedno zabetonira, ali se to da čistiti namreč. Ne samo, da stoji voda, voda zdaj že zaliva dovoze hiš, zaliva kleti, zaliva tudi preko kanalizacijskega sistema, torej pride do samih hiš. Tako da jaz bi res to pobudo prosila, če bi lahko pregledali ali cestno podjetje Ptuj ali pa kdorkoli. No. Hvala lepa. Cesta je državna, ne bomo pozvali upravljavca. Zdaj ne vem, tu so bile roke prej, mislim, da gospod Pepelnik. In sicer jaz sem eno pobudo, da se preveri razlog odstranitve merilca in sicer ravno hitrosti na tej cesti, kateri je govorila sedaj Barbara. In sicer to je Falska cesta od pokopališča proti Smolniku in sicer mislim, da je bila v ta merilec nameščen na naslovu bližine ceste Falska cesta 92. Ta merilec hitrost, jaz mislim, da je bil učinkovit in je omejeval tam hitrost, zdaj ga ni, mogoče bi bilo smotrno tudi, da bi bil v drugo smer. Se pravi postavljen. Druga stvar, ki pa je zdaj padla na pamet, pa da se zopet ne lovimo, v pripravi bo verjetno proračun in predlagam oziroma dajem pobudo, da se pravi pri samem obravnavi in pri sprejemanju, vključi tudi krajevne odbore, da pridobimo njihova mnenja in stališča, ki bodo dejansko občinskemu svetu tudi nek, kaj bi rekla, temelj pri samem odločanju. Hvala. Hvala lepa. Merilec hitrosti je bil predstavljen, mislim, da vlog ta, ja, ker je tam tudi problematika resna. Kar se pa tiče proračuna, pa smo vedno pozivali, sem vedno pozivala tudi krajevne odbore, da podajo predloge. Gospod Pepelnik. Dajem pobudo, da se nujno uredi parkiranje, da ne bo možno več parkiranje pri pekarni na križišču med Falsko in Kolodvorsko ulico. To je katastrofa. Tisti, ki se vozite tam,
ko se en avto osebni postavi, da ne govorim, kakšen tovornjak, ni pregledno in dejansko zelo, zelo nevarno. Jaz sem prepričan, da se da vsaj z znakom prepovedano parkiranje v soglasju z lastniki pekarne to urediti. Oni imajo parkirišče na drugi strani, tu je pa res nevarno in ogrožajoče. Druga moja pobuda je, da se studenec na Arehu, ki je v zelo slabem stanju, še pred zimsko sezono uredi, predvsem streha, ker drugače ne bo preživel zimskih mesecev. Pa vprašanje, kdaj se bodo lahko občani v predelu Sončne ulice na Bistrici ob Dravi lahko začeli priklapljati na kanalizacijski sistem? Hvala lepa. Bomo dali pisno odgovor glede preklopa, ne? Gospod Ajt? Ja, hvala na to, kar je gospod Pepelnik nazadnje vprašal. Tudi mene zanima, ker smo tam sami en del tega, ne, pa smo v tem postopku in mene tudi to zanima, kdaj lahko pričakujemo, pa bom zadovoljen s pisnim odgovorom. Potem dajem podporo pobudi, da bi se seje dejansko izvajale v bodoče v Domu kulture Ruše. Jaz mislim tudi, da je to primernejši prostor, je večji, prijaznejši, večje zraka, skratka, in bodo produktivnejše, kvalitetnejše, mi pa manj utrujeni po samih sejah. Še enkrat ponavljam pobudo s prejšnje seje, pa še nekatere seje, mogoče nazaj, da bi imeli usklajevalne sestanke preden gre gradivo na odbore, pa bo tudi prisotnost večja, pa učinek na sejah večji. Potem dajem pobudo in tudi hkrati odgovarjam gospodu Švikartu. Predlagam mu, da se vključi v debato, ko so točke in da se tam drži tematike in da točno pove, kaj danes je šlo izven teme in kaj je tema, ker tak na pamet govoriti, ne vem, mislim, jaz ne vem točno, kaj je mislil, pa mogoče v bodoče bo to drugače. Dajem pa še zadnjo pobudo, da se čim več pobud, ki jih dajemo svetniki, v čim večji meri upošteva in čim hitreje. In tudi to bo prispevalo k boljšemu sodelovanju. Hvala. Hvala lepa. Kar se tiče sejne sobe v torej, kulturnem domu, veste, da imamo v proračunu tudi postavko za opremo, torej takšne konferenčne sobe, tako da, ko bomo ta prostor opremili, bodo seveda seje tudi tam, tako je tudi predvideno bilo, ko smo torej, obnovili kulturni dom, in verjamem, da bo to že v prihodnem letu. Še kdo? Kakšno vprašanje pobuda? Če ne, potem smo pri točki 8 in sicer informacije župani in občinske uprave. Tukaj vam moram povedati, da sem imela ob tednu otroka otroški občinski svet. Izbrali smo tudi otroškega župana in pa podžupanjo. Tako da bilo je veliko pobud tudi tam in jih bomo seveda probali čim bolj upoštevati pri pripravi proračuna. Zaključen je javni razpis za štipendiranje nadarjenih dijakov in študentov. Tako smo letos podelili 3 štipendije. 6 štipendij, 3 za dijake in pa 3 za študente. Za dijake vrednosti 100 evrov na mesec, za študente 150 evrov na mesec. Kot veste, imajo naši osnovnošolci zdaj brezplačen zajtrk. To je prva triada, vključenih je 57 otrok. Na portalu javnih naročil je bil objavljen razpis za izvajalce zimske službe za 9 sklopov. Prijave smo prejeli za 6 sklopov, za 4 iščemo seveda še vedno izvajalce, s katerimi bomo sklenili pogodbo. Potem zaradi odprave posledic po neurjih sta trenutno v fazi izvedbe dve cesti, cesta v Lok in v Činžatu, v cep Vitrih in pa sanacija propusta, tako da je tukaj delna zapora na cesti Ruše-Glažuta-Mariborska koča. V naslednjih tednih se bo izvajala sanacija v sedalnika, pri sodu na kurirski poti in obnova skladiščnega objekta ter vhodnega portala na pokopališču. Izvaja se zimska zasaditev, kot vidite, so naše punce pridne, tako da to je iz moje strani vse.
Vse jo zaključujem in vam želim še naprej lep večer. Vse dobro.